Anja Murča, za katerega moram priznati, da me je res presenetilo. Mislim, ker je od samega začetka, ok, najprej bom predstavil še ekipo, ki je znala. Seveda je tle Nina Cigan, so scenaristka filma, oziroma scenaristka, če sem prav razumel, in pa Urban Zorko, ki je bil pač direktor fotografije. Meni sem to metali film presenetil namreč zaradi tega, ker začne s podatkom, ki ga vsi poznamo iz medijev. Se pravi, da bo pač govoril o nekem mestu, kjer je nastal ta velik energetski projekt, stal toliko toliko milijard, ki vsi nekako vemo, da gre za to šesti blok termoelektrarne v Šoštanju. Ampak v bistvu potem dolgo časa se ne razkrije to, ne poveš, ne, kdo so te ljudje, nekje živijo za res lokacijo, pa me zanima nekako, kako se se, mislim, a je to dejansko bila že izvorna ideja, da štartaš v film brez neke informacije o temu in da potem s časom odno razkrivaš, na kakšen način se lotili, no? Ja, se v bistvu je še vedno v zraku ta dilema, če ta začetna informacija pustiti v nadaljnih verzijah filma ali v bistvu odstraniti, zato ker smo potem ugotovili, da mogoče bi bilo celo boljše, da pač tega podatka ni in da se nekako skozi film dokopljamo do njega. Se pravi, mi na začetku v bistvu povemo, s čem je obtežena ta zgodba, to mesto. Potem pa govorimo o zelo malih, takih zelo malih osebnih zgodbah in šele kasneje ugotovimo, kaj v bistvu obremenjuje te zgodbe. Zdaj pa, kot se je rekel že na začetku, to napovemo in to je bila v bistvu debata, če naj to še bolj puščamo kot neko skrivnost, ki se razkrije skozi film. Čeprav se zdi morda to dvoje resa meče, dobro zaradi tega, ne, ker potem, še na tem primeru, ko dobimo to prvo osnovno formacijo, sicer res na zelo skopo, dejansko ta glas te ženske, te fantomske ženske, ki nikoli ne pokažeš njenega obraza, se razkrije kot neka demonska oseba, ki vse pozna, vode nekako niti, ampak nekako ne veš, mislim, brez te informacije se vzi, da nima tega diaboličnega značaja, no, tako kot ga dejansko dobi v filmu, ker vemo, da gre za nek projekt, ki je bil toliko denarja šlo, ki je toliko življenja ljudi uničilo, no, in dobi res taka diabolične poteze, se mi zdi, no, nekako. Kdo je bila pravzaprav ta ženska? Ja. Ta ženska je bila T6, ne? Vse pove na koncu, da je pač sam kup betona, pa šalterjev in podobno. Ampak, kar sem želela reči, je to, ne, da v bistvu nekako to počasi razkrivamo tudi zaradi tega, ker vseeno ta blok 6 oziroma elektrarna kot taka zelo na tak posreden način vpliva na življenje teh ljudi, ki jih mi spremljamo, ne. Na nek tak zelo subtilen način se jih dotika, tako kot če verjetno veliko drugi. Zaradi tega mi smo hodili zdaj prav neposredno. Neposredno, ja, ja, o tem. Ampak je dobro, tako je dobro, kot tista ženska pač gospa v mestu, ker pač pozna vse, vsakogar ima kontrolo nad vsem, ve, kaj se dogajalo v preteklosti, v prihodnosti, kaj se bo dogajalo. Mislim, res fantastično se naredili ta nek semezino. Kako se pa zbirali ostale sogovornike? Mislim, zdi se mi tako zelo premišljeno izbrano, ampak hkrati se verjetno imeli pač v igri več nekih likov, ki bi lahko pripovedovali to zgodbo. Ja, v bistvu cel film je bil zastavljen iz ideje in jasno, v bistvu mi imamo neke take, rečemo temu, ponedeljkove brainstorminge, ker se dobivamo in razmišljamo o zgodbah v svetu. In jaz sem pač enkrat prišel z idejo, da recimo, da lahko Šoštan razdelim na tri svetove. Se pravi, nek temačni, spodnji svet, skrivnostnega, temnega, potopljenega, ta srednji svet vitalne energije in zgornji svet, svet bogov, tudi svet san. Glede na elektrarno. Ja, glede na elektrarno, glede na to, kar mesto samo ponuje. In potem iz te ideje smo potem začeli razmišljati, kdo bi bili recimo neki protagonisti, ki obstajajo, živijo, delajo, odkrivajo te svetove. Se pravi, potapljač, ki pozna ta svet teme in tudi sam nosi to temo, zato ker ima, tudi on kot človek se je spopadil s smrtjo, z izgubo, kar tudi pove. Potem Peter Ezman, pisatelj, ki deluje v svetu sanj, odkriva sanje, recimo tudi te družina na hribu, ki pa nekako živi sanje. Oni opazujejo svet od zgori in živijo v nekem zelo drugačnem svetu, kot pa ga mogoče večina ostalih. V bistvu na tak način smo iskali te like, seveda našli smo jih več, bilo je kar pogovorov upravljenih,
potem pa ja, smo izbrali tiste, ki so nam zdeli, da nam bojo najbolj sestavljali v shodu. Ideja scenarija pa dokumentarnega filma nekako običajno vsaj, no, se zdi to pač nekako nasprotje. Kako ste pravzaprav to zadevo zastavili? Koliko je bil res detaljno izdelan scenarij? Pač gre za tak projekt, ki verjetno je mogel imeti kar neke stvari dodelanih, ne? Ja, sigurno, mislim, vsakem nemeru ni bilo to zdaj v klasično, mislim, so napisano, ne. Imeli smo usmeritve že tako na začetku, pol se je pa nekako se nam je dogajal sproti, ne. Mi smo v bistvu eno leto snemali, tako da na začetku smo že pač te naše protagoniste, nastopajoče, malo povprašali, kaj se jim bo dogajalo, malo smo povedali mi, kaj bi nas zanimalo vsem tem, ne, kakšna je ta povezava. In potem se nekako to sproti dogajalo na ta način, tako da pol pa večinoma tudi v montaži pa na listkih, no, pa listke premetavali po... To, mogoče, da mi smo, za razliko od kakega mogoče drugega pristopa k dokumentarnemu filmu, mi smo se veliko pogovarjali s temi našimi protagonisti in smo jim sproti tudi razlagali, kaj mi zares delamo, kaj si želimo, kaj želimo najditi. In v bistvu je bilo zelo veliko dialoga z njimi. Na noben način ni bilo tega nekega občutka, da bomo mi poskušali kot observatori ali pa ne vem, najditi oziroma odkriti neko zgodbo, ampak smo jo odkrivali skupaj z njimi. In tudi zgodba se je vmes spreminjala. Veliko se je spremenjala in je bilo res kar zabavno, ko smo mi prišli do njih, pa smo rekli, ne, v bistvu bomo zdaj naredili drugače, ko smo se zadnjič pogovarjali. In naslednjič je bilo spet, ne, zdaj bomo naredili drugače, ko smo nekaj še našli malo drugače. In tudi oni so bili kar večkrat zmedeni in sploh niso bili kaj zmedeni. Kaj sploh hoče na te, ja. Pa tudi v bistvu iz teh štirih nekako začetnih, ne, so se bolj nam pridružili tudi kar cele družine njihove, ne, tudi Katja je tukaj, Petrova hčerka, tako da, ja, se je pol ta zadeva tudi širila. Kaj pa fazi montaže, mislim, se vam je film sestavil takoj, ali ste tudi tle iskali kakšno varianto bi izpeljali do konca? Ja, je bilo tudi več variant, najprej ena čist začetna, ki sva jo z Markom naredila, pol smo jo to predali še montažerki, pol je ona še s svojimi predlogi in tako, pol z Urbanovimi predlogi in podobno, tako da se je kar nekaj časa sestavljeno na montaže, ja. Zelo, zelo dolgo, vse načine smo obračali. Nekaj drugo je namreč zelo premišljeno, se mi zdi, ne, v končni fazi, mislim, je res film tako, da se funkcionira od začetka do konca, ne, se mi zdi prav lepo presenečen, ki je vzame tudi, no, tako da. Kaj pa z vidika same fotografije? Pač omenil si ti na začetku, da imamo te tri svetove, tega spodnjega, temnega, tega srednjega, tem pa življenje in pa gor visokega. Ste probali tudi to na ravni fotografije, kaj usklejevati oziroma določati neke privredujoče tone? Ja, mislim, predvsem je bila mogoče tukaj bolj izbira teh likov pa lokacij, ki so že same po sebi take, da so nekje ene bolj v višavah, druge bolj prvodi, a ne. Tako da tukaj te elementi, zrak, voda in tako naprej, že v bistvu sami prevladujejo in se mi zdi, da smo jo tudi v fotografiji uporabili. Tako da tukaj na tej ravni mogoče najbolj pridejo do izraza. Ker odločitev za fotografijo, kakršna je bila, je bila že tako precej, ja, določujoča, a ne, imeli smo vedno to nekako zlaten rez v spodi, je v bistvu zemlja, gor je nekaj drugega, ne. In to je bila tista špura, ki se je potem vlekla čez cel film. Koliko časa ste si čakali na ta zadnji prizor, da pokažeš končno to panoramo teh blokov oziroma diva, ki se dviga gor? Ja, v bistvu niti nismo čakali, pa nisem čakal, zato ker se je nek večer pač toliko razgodilo, ne. Mislim, da je lepa svetloba, pa res ima lepa zgled. Ne, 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 bi bilo še vprašanje mogoče? Pardon, torej v glavnem, mogoče bi še nekaj dodala k temu filmu, ki vi pač niste zdeli omenili, sem mi zdi, da pride pa iz filma zelo fajn van. No, najprej sploh, da ste eno mesto tako podrobno obravnava, mislim, da tega sploh še nekjer ni bilo, ne. Tako da tukaj sigurno imate neko premierno vlogo. Drugo pa se mi zdi, ne, da ta kontrast med temi, rečmo, zgodovinsko-socialnimi katastrofami, ki se mesto godi, vendar to, bom rekla, človeška energija, ne, tega mesta je pa neverjetno ustvarjalna, ne, torej, in to se mi zdi tudi zelo pozitivno pokazano oziroma pride ven, ne, v tem filmu, tako da mislim, da je to tudi eno od teh kvalitet tega filma, no. Koliko se je teh ustvarjalnih ljudi v tem mestu, ne, tako. Ja, hvala za tako, hotel sem to še dodati, da
da pogosto prav v nekih okoljih, kjer ljudje potrebujejo to neko energijo za, za pač zelo osnovno eksistenco, da se res pokaže, da življenje najbolj kipi tam, kjer se ga na nek način zatira, se mi zdi. In tu, tu res vidimo tudi, ne vem, in od, od ustvarjalnosti do, do neke želje po, ne vem, po obstoju kot takim, po življenju kot takim, ne. Ja. Ja. Ta neka pozitivna energija, ki pa je vse na njih, kljub temu, da je okolje zelo stigmatizirano in očrnjeno na nek način, predvsem v očeh ostalih neokolice. Kako film, ja, jaz sem hotel sem še to omeniti, da recimo neko izhodišče je bilo tudi to, ko smo se začeli ukvarjati s to zgodbo, da je zelo težko bilo ugotoviti, kaj pravzaprav, na kak način pravzaprav ljudje iz Šoštana, čeprav sem jaz odraščal tam v okolici, dojemajo celotno to dogajanje, ker recimo z neke naše perspektive, zdaj živimo v Ljubljani, je Šoštan tam nekje daleč stran in je lahko zelo hitro, rečemo tudi žrtveno jagnje, da ima cela Slovenija elektriko. Ampak po drugi strani, oni so bili dolga leta ponosni na to elektrarno. To je v njihovi glavi bila neka tehnološka pridobitev, ljudje so imeli dobre službe in so rabili zelo velik časa, da so sploh začeli razmišljati o elektrarni tudi o nekem demonu, ki jih v bistvu, mislim, ker ni potem v Šoštanu ni bilo nobenega drugega razvoja, oni smo elektrarne, to je to, elektrarne, rudnik, to je to. In šele zdaj, kasneje, ko so začeli izgubljati službe, so počasi ugotovili, da, da v bistvu so na nek način bili ukleščeni v to zgodbo. Koliko je ta zgodba zanimiva, mislim, ste mi bliže kje odzunaj, nekšen festival. Zanima me namreč, mislim, ker le pri nas se zelo dobro poznamo in poznamo vse te konotacije, neke dodatnike zgodbi. Ne. Koliko pa recimo bi bila zanimiva za neko tuje občinstvo, no? Oziroma če ste že poskusili blike odzunaj, nekšen festival. Ja, v Makedoniji je bilo na festivalu, Marko, boš ti povedal, kak je bil odziv? Ja, v bistvu tudi sam, se me zanima ista stvar, no, v bistvu. Mi vsi imamo to neko predznanje in odzivi, v Skopju so bili predvsem, so prišli do mene večinoma Slovenci in so bili, to je ful dar prikaz slovenske družbe. Medtem kot tujci se mi zdi, da so bili zadržani, zato ker niso, mislim, nima dovolj predznanja in niso bili tok intimno povezani s filmom. Teda se pravi bila ena projekcija in zaenkrat še ne vemo, čakam še na neke druge odzive, da vidimo, kako oni vidijo neko tako slovensko zgodbo, ki je zelo slovenska nekaj. Če po drugi strani pa je univerzalna, ker taka mesta obstaja posod po svetu in taki problemi postajajo posod po svetu. Ne. Da si zato nekaj, po eni strani ta informacija začetna služi, recimo proto vrstnemu pojasnjevanju. Dobro, bi bilo še kakšno vprašanje morda? Ja? Bi lahko prosim mikrofon samo moja? Jaz bi mogoče zelo pohvalil to drzno fotografijo. Opazil sem pač, da kakor imate to observacijsko zadevo s karakteri, da so bili večinoma statični kadri in pač zanima me konkretno, vem, da je pač glede na to, da je šlo za observacijsko zadevo in da je kader statičen in da se dogaja v njem ful dolg časa nek prizor, pač kako konkretno ste se to lotili, verjetno namensko. In potem po drugi strani imate pač tisti kontrast od Teša, kjer imate pa pač zelo migajočo kamero oziroma tudi s postprodukcijo ste naredili. Se pravi, na eni strani ta umirjeni svet in statična kamera, na drugi strani pa ta dinamična kamera. Ja, predvsem za te kadri, bolj statični kadri, se mi zdi, da je bilo veliko enega, imeli smo več kamer, to je bila prva stvar, ne? Tako da z Markom smo veliko laufala okoli, pravzaprav pa postavljala kadre, pa jih potem spreminjala, pa hodila okoli stativi, pa tako naprej. Tako da veliko je bilo v bistvu tega. Zelo je pomagalo to, da ni bila samo ena kamera. Ne? V bistvu to je bil način. Po drugi strani pa potem, ko imaš enkrat ta koncept vzpostavljen, tudi ugotoviš, zato ker je bil ta koncept, da ljudje se mogoče včasih niti ne premikamo tako zelo, tako da se stvari dogaja na nekem placu, na nekem zamejenem področju, ki ga v bistvu lahko vzameš v kader in potem se bo tam zgodil nekaj. Ne.
Ja, se mi zdi, da ne vem, z bežanjem ven iz kadra niti ni bilo. Ma, to se tudi smo bili dogovorjeni, ne? Se smo povedali, smo se skupaj dogovorili z njimi, ne? Kaj se bo snemalo, tako da nekak je... Sam ja, jaz mislim, da je prostor samih že, a ne, če pač soba... Je zelo observacijsko, a ne? Ja. Hkrati pa verjetno ni bilo režirano nekak, da nekaj mere. V bistvu, režirano je bilo v smislu, da smo mi... provocirali teme, ki smo si jih želeli, da pridejo ven. Se pravi, mi smo, ne vem, jaz mogoče temu Tamari Možanu rekel, da je vpraši neki očeta, da ga to vpraši. In potem so se stvari zgodili tak, recimo te na hribo, oni so bili najbolj odprti, nečesar niso skrivali pred kamero in v bistvu vsaka tema tako je zrasla v nek predvsem tim pogovor med njimi. Sej, recimo, je pa tu še ena stvar, da neke manj intimnosti tu se tudi zgubi zaradi oddaljene kamere. A ne? In mi nismo včasih tako blizu, ko bi dejansko lahko bili sem, če bi kamero približali, ampak ker smo se odločili, da želimo točno tako fotografijo, da želimo ta neko oddaljeno praznino nad glavami, ki je pač ful sporočilna, smo žrtvovali manj intime. Super, tak, drzen pristop, ne? Hvala. Še kakšno vprašanje? Ja, prosim. Ja, jaz bi tudi pohvalila vse skupaj, kar se je zgodilo na filmu, a me pa predvsem zanima ta gospa na koncu, ker je dost konc zelo agresivno, kaj se je zgodilo na konc, s take fasele, kaj je bilo na koncu. Težko se razizi, če smo kaj fasele. Ja, ne, nismo. Ampak je bila pa zelo zanimiva tudi ta gospa, jer smo imeli tako neko mini audicijo, no, za različne te glasove in ko sva šla z Markom govorijo snemati svojo, tudi mogla kar fajn sprovocirati, no, da se je na koncu razjasnila. Tudi njena osebna zgodba. Osebna zgodba njena tudi zelo zanimiva, ja. Njen mož je rekla šizofrenika. Ja. In ona nekak sama živi neko zelo posebno življenje. Tudi, mislim, da je v življenju zelo klišno in smo nekako potem iskali te neke prave stope, ki jih ona mogoče pozna iz svojega okolja, da smo dobili neke prave reakcije. Bi bilo še kakšno vprašanje? Ne? Drago Zupanc, jaz bi vprašal nekaj okrog obravnava s tonom. Mi se zdi, da je tonska tista špalta tudi pomembna kot je slika in da se kroz... Ja, mislim, da o tonu, zdaj mislite najbolj zvočno sliko, ki se spreminja skozi film. Ja, mislim, z njim so kar se pogosto sliši v zadju ta nek zvok elektrarne, potem pa se stopnjuje proti koncu in na koncu ta zvočna slika elektrarne zmeri bolj prevladuje. Recimo pri teh prizorih posebej, ko godin sva se zelo zgodi že pogovarjala o tonu. Zdaj mislite najbolj zvočno sliko, ki se spreminja skozi film. Ja, mislim, z njim sva kar veliko govorila o tem in on je pač predlagal te rešitve, da se pogosto, mogoče se niti tok ne zazna, da se pogosto sliši v zadju ta nek zvok elektrarne, potem pa se stopnjuje proti koncu in na koncu ta zvočna slika elektrarne zmeri bolj prevladuje. Recimo pri teh prizorih posebej, ko ostane, to je ta gospod, ki pove, da je izgubil službo, da tam recimo res elektrarna nekak dobi neko to agresivno vlogo tudi v tonu in se kasneje še stopnjuje. Smo se ukvarjali s tem na tak način, da smo poskušali tudi s tem neko dramaturgijo, pa tudi z glasbo, no, mislim, glasba je avtorska, zelo veliko smo delali na glasbi, tudi v bistvu, Katja, nekaj večer, da mi jo bomo izdali kot nek samostojen reliz to filmsko glasbo iz tega filma. Bilo še kakšno vprašanje? Servis S ekipi, Marko, Tonini in pa Urbanu, najlepše zahvalo, ker nas čaka še naslednja ekipa, tako da res hvala, pa upam, bo še kdaj videli, no, k temu, oziroma še tvojim je videli ta film. Hvala vam.